Tudi naša ekipa je obiskala mednarodno razstavo psov Caci Pcelje, ki jo je organizirala Kinološka zveza Slovenije. Kratek utrinek z razstave si lahko ogledate v naslednjih minutah. Kinološka zveza Slovenije že tradicionalno vsako koledarsko leto organizira prvo dvojno mednarodno razstavo. Sedaj že drugo leto zapored smo tukaj v Celju na razstavi, ki se imenuje Slovenian Winner, torej tokrat 2019. Tako da s tem pričenjamo, otvarjamo nekako sezono razstav oziroma razstavno leto, kot bi temu rekli. Iz katerih držav se prihajajo razstavljavci? Torej, tokrat imamo prijavljenih okrog 1000 psov, nekaj več celo, iz kar 20 različnih držav, iz celotne Evrope, pa tudi z daljne Rusije se pripeljejo, tako da zelo pestro. Katere so glavne kategorije, po katerih so kužki razdeljeni? Torej, psi so v osnovi razdeljeni v 10 pasemskih skupin, v katero se uvršča vsaka pasma. Potem pa so psi v pasmi razdeljeni najprej po spolu, potem pa še po starosti oziroma po razredih. Tako da sodniki najprej ocenijo posamezen razred, nato izberejo najboljšega v pasmi in na koncu dneva seveda dobimo najlepšega psa razstave. Hvala lepa. Tatjana Urek, bi lahko mogoče malo pokomentirali letošnjo mednarodno razstavo psov v Celju? Ja, mi smo zelo zadovoljni z številom prijavljenih psov. Po vsakem dnevu imamo 1000 prijavljenih psov. To je prva razstava to leto v Sloveniji, ki je v okviru Kinološke zveze Slovenije. Imamo veliko razstavljavcev iz tujine in doma. In seveda sodniški zbor, ki je sestavljen iz tujih sodnikov in domačih. Imamo 20 držav prisotnih na tej sami prireditvi in mislim, da prireditev poteka izredno tekoče, ker do zdaj nismo imeli nobenih problemov z ničemer. Ja, to je naša že druga evropska razstava. Če gremo v zgodovino Kinološke zveze, je bila leta 2010 prva evropska razstava tukaj na istem prostoru in je bila izredno uspešna. Takrat smo se naučili marsikaj in bomo to, kar smo od takrat se naučili, bomo uporabili tudi sedaj in pa seveda bomo poskušali narediti razstavo čim boljšo, da bomo ponosni nase kot Slovenci in pa da bomo ponesli naše dobre ime tudi v širšo javnost, v kinološko javnost. Ne dvomim, da bo uspešno. Hvala. Dobar dan sem. Kalibra ima izredno široko ponudbo. Kot je veliko psov različnih na svetu, kolikor je različnih lastnikov, je treba vsem zadovoljiti njihove potrebe. Tako da je poleg standardne hrane, klasične hrane, ki pač je super premium segment in premium segment, so na voljo tudi kalibra veterinarske diete. Saj vemo, da je danes vedno več psov z raznimi težavami. Poleg tega ne gre brez konzervirane hrane. Spet smo po neki izbirčnosti naših psov. Istočasno pa tudi prigrizki Kalibra Joy, s katerimi seveda je treba naše pse tudi nagraditi. Najbolj jim pašejo, moram reči, jagnjetina in losos. Najmanj alergij, pa še okusno je. Poleg hrane Kalibra imamo tudi prehranske dodatke dveh proizvajalcev. Eno je Grau, nemški proizvajalec, ki ima 100% naravne prehranske dodatke in vsebuje 30 naravnih zelišč. Drugi prehranski dodatki so Vetnil, katerih receptura je malce bolj dodelana, če lahko tako rečem, in so na voljo predvsem pri veterinarjih. Saj rešujejo veliko težav, kjer mogoče uporaba antibiotikov ali zdravil ni potrebna. Tretja blagovna znamka, ki jo ponujamo, je Trauma Pet. To so izdelki iz koloidnega srebra in niso škodljivi. Tudi alergije niso poznane.
Lahko pa pomagajo pri zdravljenju težav za kožo, za ušesi, z očmi. Tudi obstaja izdelek za neutralizacijo neprijetnega vonja, kar je super, če prevažamo psa vedno v avtomobilu. Tako da to recimo nekje je tista naša osnovna ponudba.